Kot smo poročali, se je včeraj kljub slabemu vremenu in nalivom v Trstu zbrala večja množica in protestirala proti načrtovani gradnji plinskega terminala španske družbe Gas Natural pri Žavljah. Po nekaterih virih ne bi bilo na trgu pred županstvom 800, po drugih pa približno 1000 ljudi. Tarča kritik na protestih pred občinsko palančo je bila deželna uprava Furlanije Julijske krajine, katere servisna konferenca je prejšnji teden izdala integrirano okoljsko pooblastilo in to kljub negativnemu mnenju tržaške občine in pokrajine. Temu je sledil začetek postopka za razlastitev zemljišč na območju, kjer naj bi izgradili daljnovod med načrtovanim terminalom in električno centralo pri Padričah pri Trstu, ki ga je sprožilo italijansko ministrstvo za gospodarski razvoj. Demonstranti so deželni upravi očitali, da je največji podpornik terminala, predsednika deželne vlade Renca Tonda, ki se je ravno takrat udeležil izredne seje tržaškega občinskega sveta, posvečene zaposlitvenemu položaju na Tržaškem, pa so izžvižgali. Nasprotnike gradnje sta podprli tudi SKGZ in stranka Slovenska skupnost. Prva v poročilu za javnost popolnoma podpira krajevne javne uprave, ki nasprotujejo sklepu deželne vlade. Člani stranke Slovenske skupnosti pa so tudi sami pristopili k včerajšnjim protestom. Predstavniki stranke so minulih dneh že poudarili nasprotovanje gradnji. SSK sicer pripravlja 6. decembra tudi srečanje z občani, zlasti z lastniki zemljišč, ki jih je prizadel začetek razlastitvenega postopka za gradnjo novega daljnovoda.